Navadno se na državna tekmovanja odpravljamo z avtobusi oziroma saj s kombi. Tokrat bomo na državno prvenstvo v kanujih odšli s kolesi. In to je užitek. Tu v kraju Brestanica bo namreč potekalo državno prvenstvo v velikem kanuju. Stvari so že pripravljene. Tole je pa naša slavna ekipa v slavnih modrih dresih. Edino tale fant, blondni lepotec, on je pozabil. A premal je za dres, dobro. Fant je moral tudi pomagati, to je na mesto ogrevanja. Zbrani so pa sami domočni. Pestro pri pristanišču, Brestanica. To so ekipe, ki bodo danes nastopale na državnem prvenstvu v kanujih. Zdaj izvajamo prve treninge, malo bo na vrsti mlajša ekipa, bomo videli, kako se bodo obnesli na prvem treningu. Prva ekipa, oziroma to je ekipa številka 2, navdušeni so nad izjemnim treningom. Na treningu je že druga naša ekipa, to so najmlajši kandidati, ki so imeli najmanj vadbe, ampak dejmo, držimo in pesti. Srečno tudi naši ekipi številka 3. Bomo videli, kako se bodo izkazali na prvem treningu. Ekipa se manj šminkira in nastavlja kameri. Naše navijačice so nastopale, sedaj pa spuščeno čakajo na nastop naše. Živžav je tukaj gor na tem pontonu. Naši lole, ki se igrajo vsak na svoj način. Žiga kaže mišice, pa par mozoličkov, ne? In tole naša slavna ekipa številka 1, sami devetošolci, najboljši športniki naše šole. In tudi sicer izjemni fantje. Ovo mesto, Cirin, Kamnik, vi imate rdeče čamne. Vidite, kako to gre. Kateri se bodo prevoščili celo kajake? Tekma s kanuji se je že pričela. In tekmovalci uživajo na polno. Kulisa zadaj pa prekrasna. Takole pa v kvalifikacijah tekmujeta ekipi iz Celja in Novega mesta. Naši fanti veslajo na vso moč, to je kvalifikacijska tekma. Kanuena v rahli prednosti, veter fajn piha, vendar to ne moti naše ekipe. V državnem prvenstvu imamo tudi posebnega psa čuvaja. Čigav je, ne vem. Morda bomo zvedeli v teku dneva. Ne, Kužek? Ekipa v čovnu številka 5, vesla odlično, to kot kaže, so Brežičani. Bravo, bravo. Super, sva čas. Vlaki vozijo na polno, ravno tako pa naši veslači. Najmlajša krška ekipa gre na štart, držite se, fantje! Medtem pa eni že prihajajo v cilju v kvalifikacijah. Bravo, fantje, bravo si. Kvalifikacija. Ade še, fantje! Mislim, da bo to tudi zelo dober čas. Bravo, fantje! Veselje. Veselje naše ekipe. Ade, gremo! Uigranost pa taka. Nori C-evci, nori A-evci, nori B-evci. Mogoče bom pogrešil tole ekipo. A, nejc. Nisem preveril, če znajo plavat. To je to. In še gapi. Wow, bravo. Gimnastika odlično, 5, Pavle. In tole so naša ekipa, številka 3, ki veslajo na vso moč, ali se jim bo uspelo vrstiti v finale, bomo videli kmalu. Je masica mala, v večernem mraku se že mirno spava. No,
Starci, Oša, JDKK. Cilj sta prišli ekipi OŠPP in kolikor sem opazil, so zmagali učenci iz moje šole Rostoharja. Četrto mesto. Čakamo na rezultate in kdo se je vrstil naprej. Naši nedobudni športniki uživajo v tem čudovitem športu. Barva vode pa ni najbolj. Oziroma se merita že osnovni šoli Velenje in Brežice. Za pet boj dveh izjemnih ekip. Izjemni boj. Bravo OŠPP. Šola Mihaila Rostoharja Krško. Drugo mesto so osvojili osnovna šola Brežice. Bravo Brežičani, Posavje. Ponosni na slovensko himno. Fantje gredo v boj za polfinale. Prosim, priborila ekipa osnovne šole Velenje. Čestitke Velenje. Na Velenčani. Proti tem bomo tekmovali, ojej, ojej. Bohin ena, gre za četrtfinale starejših. Tole so pa prve tri ekipe OŠPP programa. Bravo, čestitke. Pravkar bodo prijeli pokale. Ekipa, prva ekipa osnovne šole Jurij Dalmatin na Krško. Izjemno prihaja v cilj in bo zmagala. Ker so se vrtili polfinale. In premagali smo ekipo iz Celja. Neverjeten boj, dveh ekip. Ena ekipa malce zavila smeri. Ali bo prišlo do trka, ne vemo. Ne, obe ekipi zavijata. Zelo dramatična borba za preboj v polfinale med krško ekipo in Novo mesto 3. Še čisto malo. In mislim, da se je naša ekipa prebila naprej. Pa neverjetno, Novomeščani so malce zavili in... Ajde še, stojite! Bravo! Super, fair play, fair play! Fantje so že eni končali, sedaj pa uživajo. Zelo napet boj v četrtfinalu. Čon številka 5 pred čonom številka 3. Ampak mislim, da so petka. V rahli prednosti, bravo. Šele polfinalna tekma med bohinjsko ekipo ter ekipo mladih norčkov iz osnovne šole Jurija Dalmatina Krško. In bohinjci prepričljivo zmagujejo. Brežičani. Pardon, Brežičani. Ojej, se opravičujem vsem oboževalcem tega YouTube kanala. Jemno na pet boj. Vidite bliže in spodbujate polfinaliste starejših. Finale. Krško ena, Koper ena. Borba bo borba. Ajde, dejmo. Tole. What the finish? Stop. Tole je bilo pa čudežno. V boju za tretje mesto pri mlajših čovnih. Žal naša ekipa iz Krškega osvaja četrto mesto, ampak bravo fantje, ste se borili do konca. Noro na peti boji v polfinalu. Katera ekipa bo uspela priti v finale? To bo še foto finish. Še! A trojka ali štirka, trojka ali štirka? Borijo se, kot že rečeno, ekipi Krško 1 in Bohinj 2. Navijajte za svojega favorita. Tole so pa finalisti in finale. Poglejte, kako so izenačeni. Ali bodo naši uspeli? Morajo krepko mimo bolj prekreslati, da ne boste prehitro odnehali. Dejmo Krško. Pogrudite se. Dejmo naši, dejmo. Zaključni. Ni še konec. Dejmo, dejmo.
državni prvaki! Mislim, da je nekdo zgubil veslo, ampak dobro je. Osnovna šola, državni prvaki, Krško. Zmagovalna ekipa, da se veseli. Ekipe mlajših so že prijele medalje in so veseli. Tako eni, kot drugi, kot tudi tretji. Podelitev medalj. Najboljše ekipe starejših učencev. Domači in lokalni ekipi in sicer osnovna šola Jurija Dalma, Dalmatina Krško z ekipo Krško 1. Čestitamo! Naši dobivajo medalje. Prvi jo je prijel Bruno Tijan. Naslednji je Žigolin. Naslednji duhovni vodja. Hvala, Žan. Boljši prejme tudi majčke. Janči. Luka. Kakšna ekipa devetošolcev. Legenda Mato. In še mister Jaka. Bravo, fantje! Uhuuu! Ajde! Zaslužili ste si, upam, da ste imeli lep dan.